sta prinesli ne samo grozno epidemijo, ker se nismo mogli v tako velikem številu združiti kot danes, kar me iskreno veseli, ampak tudi avtokratsko vlado, vlado ustrahovanja, vlado razdvajanja in vlado, ki ne spoštuje vladavine prava. Pozorno sem poslušala našega predsednika, ki je govoril, da ni, kako je rekel, ni učinkovitega upora. Mislim, da učinkovit demokratični upor od 24. aprila, če bomo vsi šli na volitve in izbrali tisto opcijo, ki verjame v svobodo, ki verjame v vladavino prava, ki verjame v človekove pravice, enakost in enakopravnost vseh. In na tem mestu si želim kot kandidatka vas vse pozvati, da se volitev v čim večjem meri udeležimo in da izberete mogoče tokrat nas mlajše, ki si želimo delati, ki si želimo delati dobro, ki imamo vizijo, ki imamo znanje, ki spoštujemo zgodovino, jo poznamo, vemo, da se ni začela leta 91, ki živimo vrednote narodno osvobodilnega boja in ki jih tudi prenašamo na naše otroke. Torej, spoštovanje, solidarnost, tovarištvo, enakost in enakopravnost. In ki seveda si želimo, da bodo tudi naši otroci živeli v svobodni, varni in demokratični državi. Tako da se vidimo na volitvah in bom vesela vaše podpore, oziroma podpore tistim, ki živimo v Črnučah, ki sobivamo z vami in smo ponosni na Črnuče in upamo, da boste tudi vi ponosni potem na nas, če bomo izvoljeni. Hvala.